Igral je skoraj 37 ur in odigral 639 različnih melodij. Bilo je odlično, fantastično, ni se šlo na koncu že za dosežek, šlo se je za ljudi, šlo se je za moje navijače, šlo se je preprosto za glasbo in rekordi niso imeli na koncu več nobenega pomena, ampak je bilo zgolj še vzdušje in igranje za moje navijače. Pravi pa, da ne bo prijavil, ker je pač nekaj napak naredil, ni dosegel tisto, kar si je želel. Vseeno pa je to velik dosežek tako za enega, kot tudi velik dogodek za Mirno peč. Od Mirne peči se je slišalo tudi preko naših meja in pridobili smo kar precej tudi prijateljev harmonike in glasbi. Na ta način mislim, da bo to neka dobra popotnica za našega godca Lojzeta Slaka, ki je tudi naš častni občan. Vrhunec prireditve se je sicer zgodil sinoči, ko so se na odru pri novi osnovni šoli zvrstili številni ljubitelji harmonike.